Lepo pozdravljeni pri tem našem pogovoru. Jaz sem bater Franc Kejžar, tako da nisem zamaskiran. Mi je čast, da me je pater Jože povabil za moderatorja tega našega pogovora. Pater Jože, ta najbrž večinoma vsi poznate, tako da ga ni treba po sebe predstavljati. Že gospod Škof Maksimilijan je omenil, da je letos praznoval oziroma praznuje 60 let redovniškega življenja, lani je praznoval Zlato mašo, to so pomembne obletnice. No, morda bi lahko postavil samo malo okvir, no, da je doma tudi gor iz Bašlja, potem da je bil pod Storžičem, potem da je bil vse življenje, je bil voditelj duhovnih vaj, potem vzgojitelj, toliko, samo v okvir. Morda pa zdaj najprej lahko rečemo tole. Pater Jože je po drugem Vatikanskem koncilu, ki je prinesel precej novosti v cerkvi, je bilo res vejanje duha na različne načine. Tako je tudi Jože prvi, ki je spet prinesel v Slovenijo prenovljene ignacijanske duhovne vaje. Prej so bile, so se ignacijanske duhovne vaje dajale na tak pridigan način, medtem ko je Jože Ignacijo metodo, originalno metodo je prinesel v Slovenijo in je začel z uvajanjem v meditacijo in potem z duhovnimi vajami. To je njegov velik prispevek. Morda samo, Jože, kaj bi ti rekel na to pokoncilsko dogajanje in na to, kako si ti razumel, recimo, takrat cerkev, pa dogajanje od cerkve, pa potem ignacijanske duhovne vaje, s katerimi se ti začel na nov način. Toliko, da postavimo neki širši okvir. Ano? Ano? Ja, to je bil čas pravzaprav sprememb, no te cerkve koncil je želel, da se odpremo duhu, prišel je duh, Božji duh, na to cerkvijo in začel se nova doba. Novo obdobje za cerkev in to se je potem pokazalo, da se vsi vrnemo nazaj k izvirom, najprej k evangeliju, to je izvir nas za vse. Potem pa tudi vsi tisti, ki so se rodili iz evangelija, posebno buditelji oziroma ustanovitelji raznih redov, to so bi povedali, vsi so se rodili iz evangelija, so zelo strogo živeli evangelij, strogo pomeni res, prežiti so iz evangelija in je rekel koncil, vrnite se tja na začetek. Na začetek je Gospod Jezus, to me je navdušil, Jezus me je vedno tako navdušil in to je vse, to bi rekel vse. Začelo se iskanje Jezusa ne več, kaj mi naredimo, kaj smo naredili, to je zanimivo za zgodovino človeško, ampak kako je človek zapravo odpovedal, hitro odpovedal evangeliju in se izmisluje svoje človeške, kot pravi Jezus, človeške nauke in pozabi na bistvo razodetja, da je Bog ljubezen, konkretna, vsakdanja, tam, kjer smo v Jezusu Kristu. To bi za mene šok, z ene strani, in skozi to sem šel s takimi veliki spremembami, sem tudi moral notanje menjati miselnost, ampak Bog je vodil, jaz sem bil samo sredstvo, on je pač našel neko odmevnost v meni in ta odmev se nadaljuje, nič drugega. Samo orodje sem piščal, njegovega duha, torej Jezusove besede, to, kar je govoril Škof Milan. Ne? Dobro, hvala. No, toliko, torej, tvoj prispevek je tudi, da si na novo si Ignacijeve duhovne vaje prevedel, potem doktoriral si iz prosilne oziroma slavilne molitve, potem moliti s telesom, moliti z dušo, je tudi ena tvoja knjiga. Potem lani
je išla knjiga ob tole Kristus me je vzljubil. To je išlo lani ob Zlati maši. No in zdaj imamo pa pred seboj, imamo nepričakovano notranje potovanje. No in o tem se bomo zdaj kratko pogovorili. Tu bi pa jaz najprej vprašal oba urednika, pravzaprav urednika Romana, gospoda Romana Rozino in gospoda Tomija Horvata, da povesta tole. Najprej morda bom začel kar s tem, kar piše tu na platnicah. To je prva multimedijska knjiga z duhovno vsebino. Duhovno vsebino v Sloveniji. Pardon, moram učala. Prva multimedijska knjiga z duhovno vsebino v Sloveniji. To ste vi, gospod Tomi. Vi ste zelo zaslužni menda pri tem. Vi ste tudi s patrom Jožetom ste imeli pogovore na e-posavje in tu notri so tudi so te kode, kako se to imenuje ta koda? QR koda. Ja, na te koda lahko vidite tudi so te kode, kjer so tudi deli tega pogovora. Torej, vi ste pravzaprav motor, bi lahko rekel, te knjige, kako je nastajala, pa če vi malo poveste o tem, o tej multimedijski knjigi, kako je nastala, kako je prišlo do nje. To. Ja, hvala za vprašanje. Morda bi povzel pater Robrega, ki je rekel, da Bog vodi, jaz sem samo sredstvo. Tudi ta ideja za te vsebine je prišla gospodu Romanu, po tem, ko je pregledoval naše najne pogovore s patrom Robregom. Kar se pa tiče samih pogovorov, bi pa rad povedal, da je vse skupaj ena velika skrivnost, kako je prišlo do tega, ker sem bil na začetku leta 2020 v januarju na duhovnih vajah v Ignicijanskem domu pri patru Viliju. Pa nas je pater Roblek zjutraj, nisem ga še poznal, povabil na sprehod na Ljubljanski grad. In vem, da je bilo to tako izjemno doživetje, da sem si želel po teh duhovnih vajah srečati še večkrat s patrom oziroma ga spoznati. No, ko se je začela epidemija, sem lahko hodil v maši samo tako, da sem gledal, glih zdaj sem razmišljal prenose iz te cerkve, danes smo pa tukaj. Vmes mi je pa naš krajevni župnik poslal enkrat oktobra oznanila, me je prosil, da objavim ta oznanila na spletni strani, kjer je pisalo, da je pri nas v naši župniji na okrevanju pater Robrek. Tako smo potem prišli skupaj, se začelo pogovarjati, pa začelo snemati smo pa začela tako, da sem ga prosil, da bi dal eno božično poslanico za našo lokalno televizijo. Tako, toliko. Dobro, hvala. No, drugi gospod Roman je pravzaprav Spiritus Agens, bi lahko rekli, za obe knjigi, za ono, Kristus me je vzljubil, in pa tole zadnjo. Ti si nekako, tako sem jaz razumel, ker sem tudi, ko sva tudi sodelovala pri tej knjigi, se pravi, da je išla iz enega prepričanja in prepričanja, da je pater Jože, da ima duhovno sporočilo za ljudi in da je to potrebno in dobro. No, pa bomo da ravno to vprašanje, kako, na kakšen način je pri tebi ta ideja. Ja, lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Dejansko vse skupaj se je začelo, kar se knjig tiče, pri tej knjigi Kristus me je vzljubil, a nekaj s patrom Kejžerja so bila sourednika. Jaz sicer patra poznam že zelo dolgo, na duhovnih vajah sem bil pri njem v stični daljnega, ne vem, 93. leta. Ne. In potem ves čas so bila nekako povezana.
potem pa smo imeli v plamenih, to so glasilo skupnosti krščanskega življenja, je bil nek intervju z njim, a ne, sem neko patra poznam, zelo zanimiv bi bil tudi za naše glasilo, a ne, in potem, ko je pa pater na ta vprašanja se je zelo razpisal z veliko globino in sem rekel, zakaj pa ne bi mogoče to išlo tudi v eni pač tiskani obliki. In potem, ko je pater praznoval ravno 50 let duhovništva, ne, je bila potem so bila te, ta intervju v plamenih podlaga za, tole, za to knjigo. Ne. In potem je seveda nastala knjiga Kristus mi vzljubil. No, potem letos pa je pa pater v postnem času in, in pa delamo v velikonočnem času pisal duhovni dnevnik. Ne. In mi seveda vsak dan skoraj poslal to, kar je napisala. Ne. Bilo je zelo navdihujoče, a ne, in počasi se je rojevala misel, da bi iz tega nastala tudi knjiga in dejansko je tukaj pred nami. Jaz mislim, da je ta knjiga neke vrste hvalnica, a ne, ko je bilo danes že omenjeno, hvalnica Bogu, a ne, za vse tisto, kar je Bog podarja patru, a ne, pa tudi nam. A ne. Jaz mislim, da je srčika te knjige, en od teh je prav gotovo Ignacijeva misel iskati in najdevati Boga v vseh stvareh. Ne. To, je, to ta knjiga zelo jasno odraža. Je pa seveda, ni pa samo hvalnica, knjiga vsebuje tudi nekaj biserov bolečine notra, ne, kako je življenje, ne, tako da preplet vsega, ne, pa se mi zdi, da je ena, ena taka notranja svetloba, ne, ki je ki sije iz, iz te knjige. No, knjiga sama ima tri dele. En prvi del je dnevnik, duhovni dnevnik, patrov duhovni dnevnik za, za vsak dan. Sicer to je od začetka posta pa do bele nedelje, do nedelje Božjega usmiljenja. Potem drugo so vaje in napotki za zavedanje, za meditativno, premišljevalno molitev. Tretje so pa fotografije. To mislim, da tudi ni zanemarljivo. To so avtorske fotografije. Jože to ve. No, zdaj, dobro, Jože, zdaj pa se pripravi. Jaz se vam zdaj kar nasu enih vprašanj, ti pa na tiste, od tistega odgovori. Ki jih znam. Ki se. Torej, takole, za ta najprej vzemimo duhovni dnevnik. Pravi sveti Avguštin, ko slišiš, nihče ne pride k meni, če ga oče ne pritegne. Nikar ne misli, da te proti tvoji volji pritegne. Duha pritegne ljubezen. Tudi se ne bojimo, da nam bodo ljudje, ki besede pretehtavajo po vzvišenih Božjih reči, prav nič ne razumejo, pri tej evangeljski besedi svetega pisma oponesni, kako verujem radovoljno, če me pritegne. Jaz pa pravim, premalo je reči, da se daš z voljo pritegniti. Marveč se pritegneš celo slastjo. Slastjo se dati pritegniti, kaj pomeni to? Imej veselje nad Gospodom in ti bo dal, kar želi tvoje srce. Je neka slast srca, kateri je ta nebeški kruh prijeten. Če je smel pesnik Vergil reči, kar slast mu je vsakega vleče. Ne nuja, ampak slast, ne dolžnost, ampak radost. Koliko bolj moramo mi reči, da pritegne Kristusu človeka, ki se veseli resnice, veseli blaženosti, veseli pravice, veseli večnega življenja, kar vse je Kristus. No, to je iz bogoslužnega branja Avguštinovega, zdaj pa. Resnico teh Avguštinovih besed je mogoče začutiti o branju duhovnega dnevnika. To je res notranje, blago, blaženo potovanje. No in tu so pa zdaj vprašanja. Jože,
kako te je pritegnil nebeški Oče, kako je tvojega duha pritegnila ljubezen, kako si se dal pritegniti celo slastjo, kot pravi Avguštin. Oprostite, jaz Jože takar tikam, mi dva so sobrata jezuita, pa so se vedno tikajo. Tako je. Odkot tebi veselje nad Gospodom, tudi to so Avguštinove besede, ti je dal, kar želi tvoje srce, je bilo tvoje pisanje dnevnika slast, ne nuja, radost, ne dolžnost. Si se veselil resnice, blaženosti, pravice, večnega življenja, vsega, kar je Kristus. Jaz sem to samo od Avguština, ta vprašanja, ti pa odgovarjaj tako, kot ti srce. Ja. Najprej bi na to odgovoril, da je vse to res, da se bi bral, tako doživljam, tako sem doživljal vse življenje, posebno pa te zadnje čase, ker dejansko je eno sama slast, eno doživljanje, eno okušanje Boga, ja, tako se nam more povedati. Vse to na vsake strane to vidi, posebno, ko boste poslušali video posnetke. Ne? Tako, Bog je veselje. Bog je čisto veselje, čista ljubezen, čista dobrota, povsod. Raj imamo, zdaj je raj. Se spomnim, ko pravi v bratovi Karamazovih, ko brat od Zosima, ne, nekako laže mamo, ne, ker je bila, mamo to laže, ki je izgubila sina, ne. Ja. Pravi, ne jokaj, pravi, nebesa so tu, so zdaj. To je Zosima, ja. Ja. To morate brati odlomek iz brato Karame. To me je tako ganilo nebesa, ni drugih nebes, ker Bog so nebesa, njegova bližina, njegovo delovanje, njegov duh. To, kar se je rekel od Avguština, tako jaz doživljam. Čisto tako, ne? To lepoto, to dobroto, to povsod. Vse te bedi, moje lastni, krhkosti, nemoči, padcem, To sploh ni pomembno pred Bogom. Ker smo pač biti, ako reče Pavel, sami nič ne zmoremo. Sledimo bolj temu, kar je negativno v nas in v svetu. Ta zakon preko negativnosti tako močan pravi in to je greh. In do nas bo reševal, Gospod nas reševal kar naprej. In to reševanje so nebesa, je raj. Tu doživljamo, zato ima prav, kako to laže svojo mamo, nejoče za svojim sinom, nejoče, ker raj je tu, on je v raju, mi smo v raju, uživajmo v raj. Ker druga je fantazija, druga ni resničnost. Ta resničnost materialna, vidna, kakor je Božje delo, tu se razodeva Bog, tu je raj. Čeprav po kapljicah, ampak skozi to se gre pa samo, ja, skozi velike bolečine, odpovedi, trpljenja. In tega sem tudi veliko doživel v teh dveh letih. Toliko o tem, to bi lahko še pisali knjige in knjige, ampak dobro, govorimo o veličino Boga, ki v meni uporablja kot navadno piščalko in on poje pesem, svet, vse stvarstvo poje, nikdar dokončano melodijo, nikdar izpeto melodijo, kakor so naši dobri naša čepeku, ki so štiri peresna deteljca pela, so že nekaj čini, ne? No, to je ta svet. In vse te melodije, tudi pišem pesmi oziroma melodije, glasbo, tako se nastaja pravzaprav iz te polnosti. Jaz nič nisem, jaz samo usta Božja. Nič druga nisem. In to je zdaj me srečen za toliko ljudi. No, to bi v glavnem ne ponavljal, v knjige boste to lahko slutili, zato je berite kot pomalem, ne, tako preko kognacija, če pomalem okušajte stvari in vidite svoje življenje, da nič vaše življenje ni drugačno kot moje, nič drugačno. Dobro, hvala. No, to knjiga je zelo blagodejno branje, resnično. To je res notranje potovanje.
Če jo človek vzame tako nepričakovano v roke, potem je nepričakovano notranje potovanje. Je res blago, čustveno, neposredno, iz srca, iz ljubezni do Boga, to se čuti stalno, ta povezanost, povezava, povezanost z Bogom, je zelo neposredno, Bog je ljubezen, to se po vseh teh dnevniških zapisih se to vidi. Tako da to je res čista resnica. No, drugo je pa, druga stvar je pa, so pa te vaje. Pater Jože je bil vedno duhovni voditelj, je vodil duhovne vaje, vodil se duhovne vaje. Novince. Bil si vzgojitelj novincev, potem dajal se duhovne vaje mnogim laikom, duhovnikom, redovnicam, škofom tudi. No in to je pa ta druga, bi lahko rekli, druga plat tvoje osebnosti. Namreč to, da na to potovanje vabiš še druge sopotnike in jim tudi kažeš pod ta vzgojiteljska narava. Tu si, v tem si pristni sin svetega Ignacija Lojolskega. To je tudi tvoje poslanstvo bilo in je. No, tako da je lahko, bi bilo eno vprašanje, kaj je pravzaprav, a je tebe, so te vaje že bolj vlekle skoraj kot doživljanje, ali je bilo doživljanje prvo, potem so pa nastajale tudi vaje. Ko je knjiga nastajala, je to šlo sporedno eno z drugim, še vaje za bravce, oziroma meditativne vaje, ali je bilo doživljanje, potem iz tega so pa tudi nastale vaje. Ja, preprosto povedano, dejansko tu ni ločitve. Če sem jaz vsako jutro šel, recimo, ko sem bil na Čatežu, ob Savi, na sprehod, takrat sem jaz doživljal metode, način, ker me hoja, v bistvu krščanstva je hoja, je pot. Ko sem hodil, ne, ko sem delal korake, sem že delal vajo. In ta vaja potem že takoj rojeva sadove, veselje, mir, sprostitev. In enostavno se rodi molitev, hvaležnost, prošnja, vsi odvisno od tega, kakšna je situacija v meni. Pak ljudi sem srečal dnevno, ne? To sem se zapisal, skušal doživljati, kako ljudje doživljajo svet, kako noter, kako se mi tudi pomagal odpirati to preprosto. Ne? S tem, ko človek se odpira, ima že eno metodo. Vsak od nas ima metodos. Metodos pomeni pot. Zdaj imamo sinodo, skupaj potovati, sinhodos, hoditi, slovenska beseda. Ker bistvo krščanstva, kot pravi Jezus je hoja, Jezus ni rekel, sedite za menoj. Niti ne tecite pred menoj in za menoj, ampak hodite, hodos, hodos, sinhodos, skupaj z njim hodite. Ta sinoda, ki zdaj to meni, skupaj hoditi z njim. In ko se z njim, potem sploh ni pomembno, kaj počneš na zunaj. Ali kuhaš, ali pripravljaš zdaj, to sem tam pripravljal, ali sem kaj drugega delal. To je eno isto, samo lični vidiki Božjega delovanja v mojem življenju. In vse, kar delaš, je tudi že metoda, nekaj iz tega. In istočasno so že sadovi te metode. To ni ločitve, pa če vedno človek smo pač zbitja, ko moramo postaviti tako prostor in čas, ko moramo, ne moreš kar enkrat pot imeti narejeno, ampak korak za korakom, korak za korakom, tako. Mi načrtujemo pot, pravi Sveto pismo, Bog pa uresničuje korake, On vsak korak uresniči, ne jaz. Ko stara zaveza, če to piše. Mislim, da je vse že stara zaveza povedano. Jaz se samo prebudil tisto temelj, kar je že človeku vedno bilo. Od začetka stvarstva pa do danes.
No to, to bi rekel. No, to so zapiski v času, v postnem času. Pravzaprav postni čas velja, da je za čas duhovnih vaj za vso cerkev, tako pravijo, da je postni čas za duhovne vaje za vso cerkev. V tem smislu je to tudi od pepelnice pa do nedelje Božjega usmiljenja oziroma do bele nedelje. Je pravzaprav bogoslužno najbogatejši čas in na tak način to premišljevanja in zapiski iz dneva v dan je ta knjiga lahko komu za pravi vodnik duhovnih vaj v recimo v postnem času. Če nekdo vzame tvojo knjigo, lahko dela enostavno lahko dela duhovne vaje pod tvojim vodstvom. Pod Božjim duhom, ja. No, tako, torej, pater Jože, se ti čestitamo za to knjigo, pravzaprav, da tako sodeluješ z Bogom, da si tako odprtega duha in je ta knjiga obogatila duhovno čtivo v Sloveniji in bravce. No, morda za konec samo še kakšna misel tudi od urednikov obeh, ki se ravno tako zaslužita čestitke za to, da sta to knjigo, da sta Jožeta spodbudila in tudi mu pomagala, da je vse to išlo. On ima prav, največ ima on zaslug, ker mi je spodbujal. Roman. On je pravzaprav vidna podoba, jaz sem ti dva doživljal kot neke vrste Svete Trojica. Ja. Jaz sem nekaj... Pa sta dva. Ja, Svete Trojica. Jaz sem bil nekako, ja, sem se čutil kot oče. Ne? In zdaj je, to je zdaj, on je bil Sveti Duh, ne? ki stalno me ni pustil na miru. Ne? Kde, ja. Zdaj, on je pa potem konkretiziral in pa Jezus. Torej, ja. Dejansko, jaz sem tako doživljal to dvoje in nič druga nismo bili samo kot zunanja podoba te skrivnosti Boga, ki se razdeli na takšen način. Nič druga, ne? Ja, jaz sem zelo hvaležen, da sem lahko bil del tega knjižnega projekta, ker ne samo, da sem nekaj dal, sem pa še več dobil, a ne, mene so zelo nagovarjale te dnevniške zapisi, a ne? Tako da sploh to, kar pater zelo ponavlja, danes je pomembno, danes, ne včeraj, včeraj je bilo, jutri še ni, še ne bo, ampak da pomen današnjega trenutka, v katerem se razodeva Bog v vsej polnosti, recimo ali v hrani, ali, da se pravi, obet je obred, ali, to sem se doskrat spomnil, se pravi, to te vsebine so mene zelo, zelo nagovarjale in tako da hvala, da sem bil res, hvala za zaupanje, da sem lahko bil zraven, tako da. Ja, seveda, prav tako rad bi se zahvalil tako Romanu, posebej pa še patru Robniku, za vse tiste nedelje, ko smo imela pogovore prav vsako nedeljo v postnem času, pa tudi za vse tiste snemanje. Spravljeno se, ko smo bila na Mokricah, ko je bil prvi dan s 30 stopinj, ko ste tako prišvicali. Prav bi mogli imeti včasih kaskaderje, mogoče. Tako da hvala. Ja, tebi hvala. Ja, malo bi pa nekaj spustili. Jaz sem že rekel, da so fotografije so tudi sestavni del knjige in to so Jožetove avtorske fotografije. No, morda samo še kakšne bi se... No, recimo fotografija, kako si pripravi hrano. Kako si pripravi hrano in obet je obred za njega. No in tako je to fotografiranje, je več tudi takih fotografij, no morda samo še kakšna beseda o fotografijah in fotografiranju, kaj ti je pa to pomenilo, ker ni samo nekakšen okras višek, ampak je tudi to en del celote.
Ja, to, za me je to novost, da sem začel pred dvema tema leti slikati. Ne? Prej sploh nisem maral te fotografije, kaj boš to slikal, tako da je to. Pa potem bo je slike ležali, kdo to pogledal. Ne? Ampak zdaj pa uživam sam, kaj bo kdo gledal, ne bo gledal. In to da je način kontemplacije. Za mene je slikanje zrenje od blizu Boga. Ga prijemam, tako ga primam, ne? Dotik Boga preko slike. Zato se potem podrobnosti mene zanima. Vsake stvari vzame celoto, ja? Potem pa me zanima en cvet. Njegova globina, lepota. Vem, tako prevzame lepota, ne? In tega, to je dejansko kontemplacija, zrenje, in da kad ostaneš, se zaustaviš, ne? Kot pri hrani. Sej to, kaj pa hranjenje? Hranje je pravzaprav kontemplacija. Zreš čudovite hrano, ne? Tamo, kruh, pa kruh stopiš v pogovor, pa ga okušaš, pa se mu zahvališ. Ja, ker Bog je najbližje v stvarniku, najbližje v stvarih, od tiste, ki imamo najrajše. Se nas kar naprej shrani od jutra do večera svetlobo, z zrakom, s materijo, ki kar naprej nas shrani. Samo zato, da bi se veselili, radovali, kako je on velik. Kako nas ima rad? Preko kruha, preko navadne vode, preko tega, kar imamo. To, samo to bi rekel. Kontemplacija, zrenje, in poslušanje in čutenje. Kot človeka, ker kontemplacija je edina molitev, ki človeka je najbolj preprosta, ki že otroci molijo, najbolj se jo upravljajo oni, poznaj pa se pokvarjamo, potem postopi pamet, pa razmišljamo, modrujemo, odločamo, kaj bomo naredili. Potem pa prije čas, ko spet dozorimo za zrenje, notranje poslušanje in za okušanje. Takrat se Gospod razodeva v vsem. Ni samo Evharistija, kraj vseh stvarih, posebno pa gotovo više, ki je on sam v Evharistiji. Ampak v tem kruhu, v tej materiji, ne v drugi materiji, ki jo kušamo vsak dan, je on navzoč in se nam daje. Vzemite in jejte, vzemite in pite. To je njegov ves čas, vseh stvarih, gledajte, okušajte stvar, vzemite stvarstvo, vzemite, okušajte naravo. Jejte, pite. No, to. Kaj bi rekel? Hvala. Vam, vi ste. Hvala lepa, pater Jože, in čestitke tebi in tudi obema urednikoma. Knjiga pa lahko dobite tudi z avtorjem in podpisom zunaj. Hvala še posebej ceremonijeru, se mu nisem zahvalil, Kokalju, ki je vse to vzadil v vodu in tako to njegov skrb. In vse, kar je to, je vzadil. Ceremonijer pomeni tisti, ki stvari pripravlja, ki skrbi, da stvari teče. Hvala mu, hvala ti, Marjan. Tako srečo. Hvala. Tako pa. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in sedaj in vekomaj. Amen. Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Tako uživajte življenje.